kar da začnemo, mislim, jaz sem mislil, da bo to kar tako se raztegnil, pa eno večnost nobeno in mislim, in zdaj mi tlele ta model govori, mislim vse besede, vse kar tli, ampak jaz vam povem, zakaj se gre in gre se sam za to, da mene tle ne, in tle sem jaz samo slika, in tukaj so samo slike, slike, tle sem mu jaz ogledalo, mogoče mi tam eno zajebalo, mislim, da jaz ne vidim, ampak rad sem tak, vsedel se na leder in zaradi tega nisem beden. Okej, več od tega ne morem govoriti, vak slok stari, ko bo mogu te znor. Jo, preveč od tega se zadeva vrti in ne se zdi, da lahko prideš tudi ja tu na MTV. Če boš naredil MP3, ga bo imela tvoja baba rada, potem boš ti vada njena čokolada.